Torej, Elon Musk razmišlja o nakupu Združenega kraljestva. Da, Anglije. In internet je čisto ponorel. Kako se je ta zgodba sploh začela? Babylon Bee, ki ga večina izmed vas verjetno že pozna kot popolnoma satirično spletno stran, ki uporablja komedijo za poudarjanje pomembnih političnih točk, je napisal ta članek. Elon Musk kupi Združeno kraljestvo, da bi tam vzpostavil svobodo govora. Zdaj, za tiste, ki ne poznate ozadja, je bil pravzaprav objava Babylon Bee tista, ki je bila odstranjena, njihov račun pa ni bil ponovno aktiviran. To je bila ena izmed stvari, zaradi katerih je Elon Musk začel razmišljati o nakupu X v preteklosti. In na to objavo, ki je spet očitno šala, Elon Musk odgovori z vprašanjem, koliko stane. Ta tweet ima zdaj več ogledov kot dejanski članek o tem, da Elon Musk razmišlja o nakupu Združenega kraljestva. In kot si lahko predstavljate, so se po internetu začeli pojavljati memi, nimajo konca, ker ljudje tega preprosto ne morejo prenesti. Ozadje tega je, da je Elon Musk seveda kupil X in o tem, zakaj je to storil, bomo govorili čez trenutek. Poleg tega pa Združeno kraljestvo dobesedno ukinja svobodo govora na tako nor način. Mislim, da ima največ aretacij zaradi objav na družbenih omrežjih kot katerakoli druga država na svetu v tem trenutku. In ukrepajo tako strogo, kot je le mogoče. Mislim, ljudje so prestrašeni, da bi povedali svoje mnenje ali spregovorili proti političnim strankam, da bi sploh karkoli povedali na spletu. Kar bi lahko šteli za sporno. Proti priseljevanju ali proti terorizmu, kar je samo po sebi noro, ali karkoli proti levici, ker te lahko takoj aretirajo zaradi obtožb po terorizmu in tako dalje. To je noro. In Elon Musk je to opazil in izpostavil. Izpostavlja zgodbe o združbah za spolno izkoriščanje, ki se dogajajo v Združenem kraljestvu, o islamskem prevzemu, pakistanskih vprašanjih itd. In zdaj je naredil to. In spet, ljudje tega ne morejo prenesti. Mislim, poglejte ta video, ki ga je Elon Musk pravkar retweetal. Mislim, pogum, ki ga ima ta človek, da to objavi, neverjetno. V redu, dovolj tega, ker je seveda veliko tehničnih vprašanj o tem, ali lahko Elon Musk dejansko kupi državo. In če veste, koliko dolga ima Združeno kraljestvo, verjetno to ni tako zapleteno. Ampak seveda, samo pretiravam in se šalim, ker ja, kupiti državo je zelo zapleteno. In sploh ni jasno, da je to nekaj, kar lahko Elon Musk naredi. Ampak bistvo je enako. Bistvo tukaj je izjemno pomembno, ker želi povedati, da je treba nekaj narediti. Potrebna je sprememba. In internet se z njim strinja. Ko izveš, da te bo nakup Združenega kraljestva stal le nekaj milijonov kost po Fox News, to je sklic na islamski prevzem Združenega kraljestva. Tukaj imate še enega od teh groznih mimov, kajne, kjer se pojavi Elon. Wales. Ej, čak, koliko za celotno Združeno kraljestvo? Vzamem Anglijo, Škotsko, Wales, naglase, dež, kulturo čakanja v vrsti, vse. Povej svojo ceno. Dogecoin, delnice Tesle, ali pa ti samo nakažem prek Venma. Gospod Musk, Združeno kraljestvo ni na prodaj. Je suverena država, ne eno od vaših spretnih nakupovalnih košaric. Redo, cool. Kaj pa če ga preprosto prevzamem? Sovražni prevzem. Preimenoval ga bom v Kraljestvo X. Absolutna svoboda govora za vse. ČKT bo zdaj neobvezna. Poleg tega bom Big Ben spremenil v velikanski X. Absolutno ne. To je absurdno. Krona ne pogaja. Poglejte to. Čestitke, vaše veličanstvo. Pravkar ste sprejeli pogoje uporabe. Združeno kraljestvo je zdaj zavedno svobodno kot pogoj storitve X. Člen 69. Vse monarhije postanejo podružnice podjetja X Corp. Dobrodošel v družini. Čak. Pravkar sem brezplačno pridobil Združeno kraljestvo. Ljudje, nova država je na voljo. Kdo želi postati guverner Škotske? Pošljite svoje življenjepise v odgovorih. Seveda, norčuje se iz Elona Muska in norčuje se iz princa Karla, kralja Karla. In kakorkoli tukaj, to je od Lawrencea Foxa, Velika Britanija bi mu dolgovala denar. Tako resna je naša situacija. Britanska politika. Elon Musk je vprašal, koliko bi stalo, da bi kupil Združeno kraljestvo in vzpostavil svobodo govora. Naj vas spomnim, zakaj se je sploh odločil kupiti X v preteklosti. Razlog, zakaj sem menil, da je pomembno prevzeti Twitter, je bil, ker sem resnično lahko začutil, kako se stene zapirajo okoli mene.
Bilo je nezaslišano, da so suspendirali račun aktualnega predsednika. To je noro. In mislim, da je bila le še vprašanje časa, kdaj bi suspendirali tudi moj račun. Glede na stvari, ki sem jih zadnje čase povedal, bi me zagotovo suspendirali brez pomisleka. Twitter in pa, skoraj vsa podjetja družbenih omrežij in Google ter vsi ostali so pod nadzorom skrajno levih aktivistov. To je resnica. Kako veš, kaj je resnično, ko je vse filtrirano skozi skrajno levičarsko prizmo San Francisca in Berkeleyja? Nenehno manipulirajo z resnico. Mislim, to je tako neverjetno res. In dajmo, koliko zgodb ne bi mogli videti, izvedeti za nje ali naleteti na nje, če Elon Musk ne bi kupil X. In seveda, ideja o tem, da bi dejansko kupili Združeno kraljestvo, je šala. Ampak pomembno je, da o tem govorimo. Ta človek je po mojem mnenju sam rešil svobodo govora. Naredil je nekaj, česar nihče drug ni mogel in svoj denar je uporabil za dobro. Pogosto se zjutraj zbudim in sem neverjetno hvaležna, da je Elon Musk na pravi strani, ker če ne bi bil, bili bi v resnih težavah. On je tisti, ki govori o teh zgodbah, jih razkriva, jih retrita, deli in omogoča ljudem, da o njih spregovorijo na spletu, ne da bi jim zaradi tega ukinili račun. Mislim, bilo je nemogoče. In to, kar se dogaja v Združenem kraljestvu, je nemogoče. Ljudje so prestrašeni, da bi spregovorili, ne morejo spregovoriti in to je del razloga, zakaj je to sploh postalo novica, celo nacionalna novica, da je tvitnil, koliko bi stal nakup, ker ljudje razumejo, kako nora je ta situacija. Leto je 2017 in Elon Musk se pripravlja, da pošlje najpomembnejši tweet v zgodovini Twitterja. Elon Musk pravi: obožujem Twitter. In nek naključnež reče: moral bi ga kupiti. In Elon reče: koliko stane? Verjetno ne veliko. In Elon Musk reče: morda bom to storil. In kaj se zgodi potem? 44 milijard dolarjev v gotovini, da bi celotno podjetje prevzel v zasebno lastništvo po $54 na delnico. Elon Musk kupi Twitter in na to objavi ta video. Naj se vam to usede v glavo. Pravi Elon Musk. Eden najbolj priljubljenih Neverjetno, tweetov on je v zabaven. vsej zgodovini. Eno vejica, 2 milijona všečkov. 197 tisoč delitev. 2022. Samo pravim, da bi moral. V teh trenutkih bi moral Elona jemati resno. In seveda je od takrat postal še močnejši. Elon Musk je bil takrat le centatrilijonar. Zdaj je vreden približno $1 bilijon, kaj ne? Kaj je 100 milijard gor ali dol? In zgodilo se je nekaj novega. Elon Musk je kupil Združeno kraljestvo, da bi tam vzpostavil svobodo govora. To je zanimivo. Babylon B, razumem. V redu. Spletna stran za parodije. No, Benny, saj zmoreš bolje. Morala bi vedeti, da je to parodija. Objava Elona Muska. Koliko stane? In spet smo tukaj. No, pa začnimo. Ali lahko kupiš države? Mislim, Epstein je kupoval otoke. Tako se začne. Ali lahko kupiš države? Ne vem. Bi bilo Združeno kraljestvo vredno $1 bilijon? Memi so neprecenljivi. Elon Musk vpraša, preden kupi Združeno kraljestvo. To enostavno moraš oboževati. Ko izveš, da bo nakup Združenega kraljestva le... Tako, pa jih ima. Ima iste meme kot jaz, očitno so to memi, ki postajajo viralni. Ampak poglej, to je bistvo. Navsezadnje ni vedno dejansko pomembno dejanje samo. Ni vprašanje, ali bo Elon Musk res kupil Združeno kraljestvo, ampak gre za to, da opozarjaš na dejstvo, da je treba Združeno kraljestvo kupiti, da bi rešili svobodo govora. In upam, da je to tisto, kar ljudem v Združenem kraljestvu da razumevanje, da imajo nekaj, za kar se je vredno boriti. Da je Elon Musk šel kupiti svobodo govora s tem, ko je kupil X, kupil Twitter, in to je bila nora poteza. In včasih je treba narediti nore stvari, da si povrnemo svobodo govora. Seveda ne govorimo o nasilju, nikoli ne govorimo o nasilju, ampak je pomembno razumeti, da si v radikalnem boju, da se boriš proti nečemu noremu, kar te skuša zatreti. In če mora nekdo priti in dejansko odkupiti tvojo državo, da bi ljudem omogočil govoriti, to pomeni, da imaš neko dolžnost, da poskušaš izboljšati stvari od znotraj, da voliš prave ljudi, da greš ven in spregovoriš, tudi če je strašljivo. In da na to spregovoriš o ceni, ki jo plačaš, če spregovoriš in tako naprej in tako naprej in tako naprej. To so stvari, ki na koncu naredijo razliko. In kdorkoli želi rešiti Združeno kraljestvo, mora začeti spoznavati, da ne moreš čakati na prevzem strani Elona Muska. Spremembo moraš narediti sam, danes. Hvala za vašo pozornost pri tem, Mata.